Veselo po slovensko, kjer se vikend začne že v četrtek. Strumno korakamo že proti četrti oddaji, ki bo tokrat jesensko obarvana. Z nami bodo peli in igrali ansambel Igor in Zlati zvoki, ansambel Jarica, Ivan Hudnik, Irena Vrčkovnik, ansambel Banovšek, Marko Vozel z mojstri. Gadi pa so tokrat na vrsti za parodijo tedna. Ne zabudite najboljše zabave letošnje jeseni. Se gledamo vsak četrtek ob 20. s ponovitvijo v soboto ob 20. samo na Golica TV.